Umetnost okrog 1400 je eden izmed projektov Evropske prestolnice kulture, ki ga izvajamo na Filozofski fakulteti v Mariboru, tudi v okviru projekta Razum. In sicer smo se odločili za to obdobje, ker je bilo zelo pomembno, predvsem na našem območju severovzhodne Slovenije. Takrat je na tem območju nastalo veliko pomembnih umetnostno-zgodovinskih spomenikov, med njimi tudi Romarska cerkev na Ptujski gori, ki so pravzaprav izjemno kvalitetna dela za to območje. Mogoče so danes malo premalo znana, predvsem ljudem, ki živijo okrog njih, je premalo znano o njih, tako smo se odločili, da z različnimi predavanji, delavnicami, ekskurzijami in tako dalje pač malo osvetlimo ta del naše umetnostne dediščine in tako nekako razširimo vedenje o teh spomenikih javnosti. Menimo sicer, da je v strokovnih krogih dovolj cenjeno, ampak mogoče v javnosti premalo znano. In kar je namen našega projekta, je pravzaprav nekako predstaviti ljudem to umetnost z namenom, da bi se jo naučili tudi boljše varovati. Ne? Torej, da bi se ti spomeniki ohranjali, da bi se jih predstavljalo tudi v turistične namene, tudi recimo v izobraževalne namene. Skratka, da bi se začeli zavedati pomena te dediščine in predvsem njenega ohranjanja. Brez dvoma. Torej, cerkev na Ptujski gori, če nič drugega, ne je vidna od daleč na okolju. Če boste povprašali kakšne starejše ljudi, vam bodo vedeli povedati, da jih je na nek način tolažila. Ne? Če so kaj, nekdo mi je razlagal, da kadar so delali na polju, pa so bili utrujeni, so se zravnali in so zagledali Ptujsko goro in je bilo takoj lepše. Ne? To je recimo en takšen, samo na prvi pogled banalen vidik tega. Ne? No, jaz mislim, da je to v krogih, kjer terja seveda neko relevantno poznavanje, ima zelo vidno mesto in seveda, če govorim za ožje za prekomorski prostor, s čimer pač nekaj danes sodelujem, je dejstvo, da je to predmet interesa tako madžarske umetnostne stroke, tako avstrijske, tako hrvatske in seveda tudi slovenske.